Spravi, pozdravljeni vsi skupaj, dobrodošli na okrogli mizi. Spravi, pozdravljeni vsi tisti, ki ste nas prišli pogledati tu v živo in pozdrav vsem tistim, ki nas gledate preko spletnega kanala YouTube. Dobrodošli na okrogli mizi gospodarstvo mladim, ki že peto leto Javni sklad za razvoj kadrov in štipendije organizira okroglo mizo na temo gospodarstva mladim. Letos gostimo mlade uspešne gospodarstvenike. Kaj se bomo danes pogovarjali oziroma kaj bomo danes slišali? Glavna tema so mladi. Po podatkih Sursa število mladih mlajših od 30 let se je znižalo za 22%. Prav tako se je delež mladih v strukturi celotnega prebivalstva se niža. Kljub upadanju pa se delež zaposlenih mladih se pa vsako leto više. Zdaj, kaj to pomeni za mlade z vidika njih, ko bodo stopili na trg delovne sile? A to pomeni boljše zaposlitvene možnosti? A to pomeni boljše pogajalsko izhodišče? Kaj to pomeni za njih z vidika izbira izobraževanja? O vsem tem se bomo danes pogovarjali z našimi gosti, ki jih lepo pozdravljam. Z nami so od moje leve naprej Lara Delić, ki je kadrovski strokovnjak, prihaja iz revije Direktor, potem je z nami Taja Benčina, arhitektka, idejna vodja platforme CoinHub, z nami je tudi Vera Nunič, ki prihaja iz Tehnološkega parka Ljubljana in pa Blaž Triglav, ki prihaja iz podjetja Mediateli. Tako, pa najbolje, da kar začnemo. Moje ime je Zoran Keser, tako da bom začel z vami. Taja, mogoče, ker je glavna tema danes izbira izobraževanja, osnovnošolci, dijaki so pred tem, da izberejo, da rečemo, pravo izobraževanje, pa mogoče začnemo pri vas. Vi ste danes arhitektka, ko ste bili vi v njihovi koži, kako ste si začrtali oziroma kako se začela vaša prava pot izobraževanja, kako ste sploh izbrali študij, da ste to, kar ste danes? Ja, zdaj moram najprej to povedati, da trenutno ta položaj arhitektov ni v najboljši situaciji, tako da zdaj, če bi mogla dati nekako navodilo oziroma mnenje. Mogoče zdaj v trenutni ekonomiji ne bi to še enkrat izbrala, ampak nasplošno, takrat, ko sem se pa odločala, je bilo pa zelo pomembno, da res, da se za ta proces vzameš čas, da razmisliš, kaj so tiste zadeve, ki ti grejo, ne vem, je to matematika, zgodovina, bi delo z ljudmi, razmisliš, v katerih aspektih si dober in kaj bi rad počel celo življenje. Zato sem se jaz tudi odločila za poklic arhitekta, zato ker to ni zgolj risanje hiš, ampak združuje malo tehničnega znanja, matematike, filozofije, dost nekih različnih panog. In to se je zelo obrestovala kot dobra izbira, ker tudi potem za samo poklicno karjero ti da ful širine, si lahko marsikaj, ne samo arhitektno. Tako da pri meni se je to izkazalo za zelo dobro izbiro. Dobro, če nadaljujem z vami, Lara. Če gledamo iz vidika, vi ste kadrovski strokovnjak, je to tisto, kar ste želeli postati oziroma kar ste imeli v mislih, preden ste začeli z izbiro izobraževanja? Jaz, če smem na začetku samo malo dopolniti mojo predstavitev, prihajam iz podjetja Eura, revija Direktor je pa tudi eden izmed produktov. Drugače se pa primarno ukvarjamo z razvojem človeških virov. Ja, jaz sem v bistvu od 7. razreda osnovne šole naprej odločena, da bom psihologinja in si še danes ne predstavljam, da bi bila karkoli druga. Ko sem se prvič srečala z tem poklicom, sem imela predstavo o tem, da bom klinični psiholog ali pa vsaj delala v teh bolj terapevtskih vodah, sem se pa kar hitro tekom študija potem bolj v te podjetniške vode usmerila. Tudi prihajam iz družine, kjer oče ima podjetje, pa sem bila mogoče malo bolj v stiku s tem in me to v bistvu potem prepričalo oziroma usmerilo. V redu, potem nadaljujem z Blažom. Vi ste danes podjetnik po izobrazbi.
Zdaj tako, to, da bom imel svoje podjetje v takem konceptu, mogoče nisem razmišljal od mladosti, sem pa vedno imel ideje, ki sem si jih predstavljal nekako, da jih bom uresničil ali sam, ali z nekom skupaj. Sam ni bilo to umeščeno v ta kontekst podjetja. Ne? In pol, ko sem razmišljal, kaj bi šel študirati, je potem ekonomija bila nekako najbližje temu, da spoznaš, kako gospodarstvo deluje, kako podjetja delujejo in je zato nekako postala ta odločitev, kaj bi študiral. Je pa res, da takoj, ko sem zaključil ta študij, sem nekako glede na to, kar sem pričakoval, sem dobil druga znanja, mogoče bolj teoretična, ni bilo v realnem življenju, nisem kaj, dosti si z njimi lahko začel in zato sem pol šel se učiti programiranja, ne? Ker se mi je zdelo, da samo z nekim znanjem ekonomije in brez nekih praktičnih aplikacij tega, kako to na primer v realnem svetu uporabiti, mi je res manjkalo nekaj, da bi se počutil, da sem vreden ali drugemu delodajalcu, ali pa tudi sam sebi. In potem sem se naučil programirati, ker tam je pa bil efekt nekega učenja, nekega znanja, je bil direkten. Nekaj si se naučil, nekaj si sprogramiral, rešil si problem. Ne? In je bil ta povezava med tem, da imaš problem in da ga lahko rešiš, je bila dosti bolj direktna, kot se mi je pa zdela v ekonomiji. In to je bolj bila ta smer. Jaz bi rekla, da je zelo veliko takih zgodb, kot sta jih moja dva predhodnika povedala. Se pravi, zelo jaz ocenjujem, da je pomembna formalna izobrazba. Se pa v podjetništvu veliko krat zgodi, da v bistvu, predvsem recimo skozi tehnološki park, ko gledam, mi združujemo podjetje, ki se ukvarjajo s tehnologijo. Se pravi, so v glavnem ljudje, ki so ustanovili to podjetje, zelo inženirsko usmerjeni, core ekipa je v glavnem z nekimi inženirskimi znanji, zdaj pa je to iz področja ICT-ja, medicine, biotehnologije, novih materijalov, vse en iz česa. Ne? In v bistvu pokaže se pri neki rasti, ko se produkt ali pa storitev razvije, da je zelo pomembno, da imamo, da ima ekipa neka komplementarna znanja tudi iz drugih področij. Ne? In takrat ljudje potem se odločajo še za neka druga izobraževanja ali pa za kakšno mentorstvo v tistih segmentih, kjer sami nimajo dovolj referenc in izkušenj. Tako da jaz bi rekla, da je v bistvu oboje zelo pomembno, se pravi informalna izobrazba, zelo, zelo pomembno je pa pač, da pridobivaš znanja, bodi si skozi izobraževanje ali pa, ali pa skozi delo na nekih drugih področjih, ki ti pri gradnji nekega podjetja pač pomagajo. Ne? Ker tehnika malo ne deluje. Ta je mogoče, da se navežem na to, kar je rekla Vera. Se pravi, pri vam je zanimiv koncept, ste arhitektka in hkrati podjetnica. Odkot podjetniško znanje oziroma je to znanje, ki ste ga dobili tekom formalnega izobraževanja, ste se priučili, kako je to pri vas potekalo, odkot ta podjetniška znanja, ki so zdaj potrebna za vodenje podjetja? Ja, mislim, to je težko vprašanje. Tako bi rekla, da najprej je bila sigurno osnova formalna izobrazba, se pravi, jaz ne bi začela s svojim birojem, pa ne bi začela s CoinHubom, če se ne bi izobrazila v arhitekturi oziroma gradbeništvu. Se pravi, to je bil nek začetek. Potem pa moram reči, da tekom študija smo se skupina sošolcev dosti ukvarjali tudi z pridobivanje znanja z nekih drugih področij. Začeli smo v bistvu z svojim tečajem risanja, to je bil nekak naš prvi projekt. In tam smo potem začeli malo razmišljati oziroma dobivati ta znanja, kako, ne vem, produkt prodaš, kako ga prodaš preko spleta, kako poteka cel ta, kako ravnaš s kupcem, ne, kako potem nekako dostaviš tisto, kar si obljubil. Ne. In potem iz tega ven smo začeli oblikovati svoje podjetje, dosti smo sodelovali oziroma smo bili prisotni tudi v inkubatorju v Mariboru, kjer smo nekako še nadgradili ta svoja podjetniška znanja.
Bilo je pa tudi zelo pomembno pri nas, no, da smo bili ves čas v stiku s trgom, se pravi, da smo imeli kontakt z drugimi arhitekti, z gradbeniki, z večjimi gradbeniškimi podjetji, da smo videli v bistvu, kako sploh trg funkcionira. In potem nekako vse to skupaj združeno nam je šele dalo neko osnovo, da smo sploh lahko začeli z našim delovanjem. Ne? Ok, mogoče potem nadaljujem z Blažom, ki je prav tako soustanovitelj oziroma sedaj vodi podjetje, ki je uspešni startup. Mogoče tudi, če se navežem na predhodnico, ideja oziroma za startup najbrž ideja ni dovolj. Nekaj je zato potrebno narediti, stopiti korak dlje. Kaj je bil tisti korak, ki ste ga naredili v smeri, da ste od ideje prišli k dejanju? Ja, v bistvu je zgodba zelo podobna, kot je razložila kolegica. Tudi na faksu je bilo dost nekega druženja, čeprav ni bilo mogoče toliko kvalitetne formalne izobrazbe, je pa kvaliteta v tem, s katerimi ljudmi se družiš. In ker smo imeli z določenimi sošolci podobne cilje, podobne ideje, smo se potem združili podobno v neko tako neformalno skupinico, kjer smo debatirali, kaj bi lahko bila startup ideja, s čim bi se lahko ukvarjali. Ampak ja, definitivno pa ni bila, takrat, ko smo imeli idejo, pa moment, ko smo imeli podjetje, te dve točki sta bili 3-4 leta narazen, ne? Ker z idejo potem misliš, to sam predstaviš svetu in to je to, ljudje bodo pograbili. Ampak seveda ni tako. Tudi, na primer, v našem primeru je sam produkt, ki smo ga dali ven, je bil zelo uspešen med zdravniki v tem primeru, ampak nismo imeli poslovnega modela. Ne? In čeprav je fajn imeti produkt, ki ga ljudje uporabljajo, če nimaš poslovnega modela, imaš hobi, nimaš pa podjetja. Ne? In tako smo nekako, v bistvu z leti, z učenjem, to je res 2-3 leta, res tako bi rekel, vsak drug bi že rekel, da to res nima potencijala, smo potem se nekako naučili, koliko je pomemben ta poslovni del in ta del, ki ga v bistvu formalna izobrazba zelo težko ponudi in se ga res moraš naučiti na praktičnih izkušnjah in na lastni koži. No. Dobro, Vera, vprašanje za vas. Ko ravno govorimo o mladih, potrebne so leta izkušenj, potreben je čas, da se od ideje pride do končne realizacije. Kako vi gledate, dosti ste v stiku z mladimi, skozi proces startupov in tako naprej, kaj imajo mladi tistega oseb, če rečemo to mladost, kaj jih žene, da ustrajajo vsa ta leta, kot pravi sogovornik, ki so potrebna za to, da se razvije podjetje iz same ideje? Ja, zagotovo imajo mladi nekaj, kar je zelo pomembno za uspeh in to je običajno strast. Se pravi, volja, želja za nečem. Tudi če pogledate, če se odmaknemo od sveta mladih pa startupov, če pogledate katerokoli delovno mesto, ki ga zaseda človek, ki ni vesel, da je tam, ki ni srečen, ki ni strasten do tega dela, ki ga ne upravlja strastjo, je v bistvu... ste vi kot uporabnik njegovih uslug zelo nezadovoljni. Ne? In njegovo delo bo pač 8 ur, to, kakor je pač po zakonu in se bo zaključilo in je to to. Ne? Pri mladih je super to, da je ta zagon, elan, da je ta želja po dokazovanju, želja po uspehu tako zelo visoka, velika. Hkrati na drugi strani so glave še zelo sveže in odprte za slišati kaj novega, za naučiti se kaj novega, za sprejeti kaj novega in riziko v mladosti je bistveno drugačen, kot je riziko, ko si ti enkrat ustaljen z družino, s krediti in podobnima. Ne? Torej, zgubiti na koncu razen časa, ki si ga vložil, pa seveda nekaj denarja od svojega mame, prijateljev in tako naprej, imaš bistveno manj za zgubiti kot v kasnejši fazi. Ne? Zato je pomembno, da se jih takrat spodbuja. Ne? V Sloveniji ali pa tudi v tem delu sveta je pravzaprav nek fail še zmeri zelo slabo okarakterizirana. Ne? Ta neka popotnica podjetniška tudi iz družinskega gnezda, iz šolskega sistema ni tako zelo spodbujena, ne? Kot je recimo v opevani Ameriki. Ne? Zato je padec moralen bistveno večji, ne? Ampak je pa izkušnja, pa
izkušnja pa to izobraževanje, ki si ga skozi ta proces dosegel, toliko večji. Tako da jaz zelo spodbujam, tudi fejle zelo spodbujam, zato ker to pomeni, da si se pač takrat nekaj naučil in greš korak naprej in boš v novi zgodbi v bistvu z vse te izkušnje s pridom pridobil. Ker nažalost mi zelo podpiramo tudi različna mentorstva in vse to, ampak ljudje smo tako narejeni, da pač moraš sam svojo modrico dobiti, ne pomaga to, da je nekdo rekel, lej, tam boš padel in se ti bo zgodilo to in to, ne. Tako da pač mogoče kakšni več slišijo, kakšni manj, ampak ta zagon je sigurno nekaj, kar je zelo prid mladima, ne. Hvala. Lara, govorili smo o modricah, pacih, treba se učiti na lastnih izkušnjah. Vi kot kadrovski strokovnjak, kako gledate mlade, ki recimo aplicirajo na delo, se prijavljajo, kakšne so recimo njihove prednosti, če govorimo o tej naivnosti oziroma zagnanosti, motiviranosti, a so to lastnosti mladih, ki jim lahko kakorkoli pripomorejo k boljšim možnostim zaposlitve? Ja, sigurno je ena ta motiviranost, en ta zagon. Jaz mislim, da je prednost mladih mnogokrat tudi ta, da ne vejo ali pa ne vemo, kaj nas čaka. Ne? In v bistvu včasih prehodimo kakšno kalvarijo ali pa na samem vzponu, ne, ko bi v bistvu si že tak daleč, da se ne obrneš nazaj in greš samo naprej. Ne? Ko se potem čez čas pogledaš nazaj skozi to izkušnjo, ne bi šel še enkrat, pa kdo drugi tudi ne, ampak si hvaležen, da si jo pa prehodil. Prednost mladih je tudi ta, da so precej neobremenjeni in neobremenjeni v smislu z obstoječimi praksami, z raznimi, če lahko rečemo temu, dogmami v poslu, ne, in so mogoče zaradi tega bolj odprti, bolj pripravljeni preizkusiti nove stvari, bolj pripravljeni predlagati kaj novega, mogoče norega na prvi pogled, inovativnega. Seveda prinaša v podjetje znanja, ki jih mogoče kakšni starejši kadri pa še nimajo. Ne? Tako da vsekakor, v bistvu, ne glede na to, v katerem starostnem obdobju smo, vedno prinašamo neko korist podjetju. Ključ pa je, da podjetje zna vse skupine in starostne in izobrazbene in pač vse ostale demografske spremenljivke, ki nas pač določajo, v bistvu pravilno izkoristiti in povezati. Ok, pa mogoče, če kar nadaljujem z Blažom, vi imate svoje podjetje, tudi zaposlujete, iščete nove kadre, iščete mlade, starejše, izkušene, kakšne kadre oziroma v kakšnem primeru bi recimo se odločili za mlade, take, mogoče z malo manj izkušnjami, v kakšnih primerih recimo? Tako pri dosedanjem zaposlovanju, ker smo precej zaposlovali programerje, naprimer, tle smo zelo odprti tudi do mladih. Dva izmed naših, polovica naše v bistvu razvijalske ekipe mobilnih aplikacij, smo jih zaposlili direktno po faksu, oziroma še med tem, ko sta zaključevala zadnji letnik faksa. Tudi, naprimer, zelo je odvisno, za kakšno pozicijo iščemo. Če iščemo nekoga, ki že ima izkušnje, ki je pač odgovorno pozicijo, postaviti nekega mladega človeka je slabo za njega in slabo za nas. Zato, ker postavi človeka v neko pozicijo, ki zahteva ogromno odgovornosti, ogromno znanja in ni primerno, da se postavi nekoga takega. Ne? Zdaj, ko pa iščeš nekoga, ki ga pač hočeš ti vzgojiti in hočeš čez 2-3 leta imeti izkušen kader, pa veš, da imaš ta čas vložiti v njega in veš, da imaš tudi resurse vložiti v njega, je pa to v bistvu pri nas tudi pogosto zaposlujemo tako. No. Mislim, obe moraš razumeti, kaj rabiš v tistem trenutku in zaposlovati glede na tisto. Ne. In ne mlade poriniti v neko odgovorno pozicijo, zato ker ni to prava rešitev, ampak če pa veš, da rabiš nekoga, ki ga boš lahko učil, potem pa so mladi. Mislim, mi smo na teh dogodkih, ki so študentske zaposlitve in tako naprej, se pojavljamo, ker smo ugotovili, da je odličen kader tam, ki še nima toliko samozavesti, da bi tudi prišel do nas in vložil prošnjo za zaposlitev in pač mi gremo do njih. In rečemo, gledajte, mi rabimo to pa to, a bi začeli pri nas. Ne? In to se je do zdaj kar obrestovalo pozitivno. Odlično. Mogoče ta je vprašanje za vas. Vi ste tudi mlado podjetje, se ozirate po bolj izkušenem kadru, tudi mladi pridejo prav, kako imate, kakšno je vaše stolišče, do znanj, ki jih ti mladi lahko doprinesejo, recimo po zaključeni izobrazbi, so to znanja, ki lahko kakorkoli koristijo ali
Mogoče vaša izkušnja? Ja, jaz bi podobno rekla, kot je moj sogovornik, ne, da je zelo odvisno, od katere, v kateri poziciji se pogovarjamo. Ne. Zdaj, mi recimo iščemo mlade arhitekte, ki imajo nore ideje, iščemo koga v marketingu, ne. Pri teh poklicih bi sigurno se obrnili na nekoga, ki je mlad, ki ima sveže ideje, ki lahko doprinese nekaj več, ne, k podjetju. Po drugi strani pa bi recimo potrebovali tudi projektnega vodja, ne, kjer pa to nikakor ne more biti nekdo mlad. Lahko je mlad, ampak mora imeti izkušnje, ne, se pravi, ne more biti takoj po fakulteti. Tako da je zelo odvisno, ne, od količine odgovornosti, bi jaz rekla. Ok, v redu. Mogoče, Lara, vprašanje za vas. Prej smo že slišali, Blaž je omenil, da se udeležujejo raznih dogodkov, kjer lahko pride v stik z mladimi, jih poprašajo, nagovorijo in tako naprej. Kaj pa recimo mladi lahko naredijo, če obrnemo situacijo iz njihovega stališča, da bi se delodajalcem bolje približali? Za vas sem slišal, vaša prva zaposlitev preko socialnega omrežja. Je to danes in oziroma je to nekaj, kar se bo potrebno če dalje bolj posluževati, ali to zgolj na ključje, ali bo to postala praksa neobhodna? Spravi začetek je bil, kaj lahko mladi storijo. Čim bolj se naj mrežijo, to je pač čim več ljudi naj spoznajo, nikoli ne veš, kdo ti lahko odpre vrata. Še vedno je tako, da da nam poznanstva odpirajo vrata, ne v smislu, da jaz dobim službo, ker je moja teta ali pa stric nekje na visokem položaju, ampak ljudje smo instinktivna bitja, hočemo ali nočemo in dober vtis, prijeten občutek, ki ga dobiš ob sogovorniku, je zelo pomemben pri tem, kako bo potem nadalje ocenjeval tvojo kompetentnost in ne na zadnje osebnostne lastnosti, od katerih je po katerih presodi, ali v nek tim pašeš ali ne. Potem naj mladi spremljajo podjetja, v katerih se vidijo, v katerih bi želeli delati in naj jih čim prej kontaktirajo. Naj jih ne bo strah, tukaj so super socialna omrežja, kjer lahko, sploh LinkedIn, ki je vseeno bolj poslovno, bolj poslovne narave in tudi podjetniki in ostali vodje in sodelavci in rajši sprejemajo te prošnje za prijateljstva oziroma za povezavo in tako lahko lažje stopimo v stik s temi osebami, se jim predstavimo, ponudimo, da bi opravljali prakso v podjetju ali zgolj sodelovali na kakšnem, na kakšnem projektu. Tudi recimo v Euri sodelujemo z fakultetami, imamo vedno pa tudi po 3 študente na praksi, ker v bistvu mi dobimo priložnost, da spoznamo študente, študenti pa spoznajo nas in seveda naš posel in gospodarstvo širše. Ok, dobro, hvala. Vera, vprašanje za vas, ko govorimo ravno o teh povezavah, se pravi, kako je dobro imeti čim boljše povezave poznanstva, da tako rečemo. Kako vidite vi pomen tega poznanstva, ker skozi vaše roke, ko grejo ti vsi ti mladi, kako oni vzpostavljajo mrežo oziroma kako je dobro vzpostavljati mrežo skozi vidika nekoga, ki jih opazuje, kot ste recimo to vi? Jaz bi se zelo strinjala z vsemi stvarmi, ki jih je kolegica rekla. Pri vsej tej zagnanosti pa strasti se mi zdi, da pa vsem smo mečken, to je verjetno tudi malo gensko nekaj ucepljeno, smo vsem malo bolj zadržani. Ne? In potem, ko priješ na nek dogodek, se držiš v neprijateljce, s katero si prišla na dogodek, ne, ne pa v bistvu ne pomrežiš se tako, kot bi bilo to prav. Ne? Tudi podjetniki v kasnejši fazi niso bistveno bolj odprti do tega. Ne? Mi rečemo, da ni dober dogodek, če nisi odnesel domov vsaj 10 novih vizitk. Mislim, vizitke so pač zdaj neka forma, ampak lahko je pač povezave na LinkedInu ali pa kakorkoli. Ne? In tako je v bistvu tudi med mladimi. Ne? Takrat, ko v bistvu resno razmišljaš o nekem koraku naprej, ali to zaposlitev, ali to neka samostojna podjetniška pot, je zelo res pomembno, da v bistvu hodiš na take in se družiš, kot je Blaž prej rekel, družiš s takimi ljudmi, ki so
ki so isto misleči, a ne, in v bistvu se povezuješ na različnih nivojih. Tako da jaz mislim, da ta trenutek je po moji oceni po eno najboljših obdobij za zaposlovanje v, ne vem, v zadnjih mogoče 10-20 letih. A ne. Se pravi, jaz danes ne poznam podjetja, ki me ne bi dnevno vprašali, a poznaš koga, mi pa to rabimo, mi pa to iščemo. A ne. In se mi zdi, da v bistvu neka proaktivnost mora biti z obeh strani. A ne. Vse podjetja že iščejo, pa delijo, pa sprašujejo, pa oglašujejo, pa tako naprej. Ne. Ampak če pa s kontra strani tudi ni nobene pobude, a ne, je težko. In se predstavite, jaz si predstavljam recimo, da ima Blaž zdaj razpis od zunaj za programerja. A ne. To je že tako profil bolj zadržane narave običajno. A ne. Ja, če od tistih 10, ki se mu bo javili, bo zagotovo vzel tistega, ki je najbolj impresiven v smislu, ne vem, jaz pa vidim, da vi delate to, jaz bi znal pa, ne vem, jaz bi pa lahko tle doprinesel s tem in s tem in s tem, a ne. Se pravi, neka proaktivnost zagotovo mora biti, a ne. Poplava dogodkov, dostopnost podjetij skozi različne načine tudi ni bila nikoli bolj večja odprtost, kot je zdaj tudi po mojem ni bila že dolg časa. Ne. Od startupov do srednjih podjetij, do korporacij, v bistvu z vsemi svojimi startup vikendi, hekatoni, ne vem kaj vse počnejo za to, da privabijo mlade, tako da se mi zdi, da če imaš mečke nočke odprte, pa če je tvoj namen res vstopati v nek tak poslovni svet v smislu ali zaposlitve ali pač nekega biznisa, mora biti proaktiven, ker v resnici posla se ne morši, če nisi ti tisti, ne. Pa v bistvu tudi na kasneje, ko postaneš podjetje, bojo kolegi lahko povedali, če nisi ti skos na trgu, ta je rekla, da so bili že od začetka, ne, se pravi, če nisi v stiku s trgu, če nisi ti aktiven, v poplavi arhitektov pa res noben ne bo prišel pa rekel, meni se zdi, da si ti arhitektka, bi ti za nas to pa to naredila, ne. Če ni ona proaktivna, težko, ne. Tako da... Ok, mogoče nadaljujemo kar stajo, mogoče vaša situacija, ko ste pričenjali z podjetjem oziroma prejšnjim startupom, ste imeli na voljo dovolj, da rečem, resursov, tako strokovne pomoči, mogoče pomoč države v takšni drugačni obliki, so bile kakšne možnosti, ki so vam olajšale oziroma pomagale na tej poti ali kako vam mogoče ti razpisi, pomoči, ki so na voljo preko raznih institucij, lahko oziroma če so vam sploh kako pomagale? Ja, ne, kar se tiče, bom rekla, tega start-up podjetniškega dela, se mi zdi, da je v Sloveniji res ogromno institucija, ne, ne vem, tehnološki park, inkubatorji, ta podpora podjetniškega sklada, ne, ki ti res omogoča, da lahko svojo idejo uresničiš. Je pa zelo pomembna ta druga plata, ne, se pravi, da ti vsebinsko zadevo raziščeš, obdelaš, da si pridobiš izkušnje, da spoznaš prave povezave. Zato, ker če ti nisi sam proaktiven in vsebinsko ne razdelaš ideje in jo potem tudi skušaš uresničiti, ne, ti nihče ne bo pomagal. Sploh pri nas je bila zelo velika težava, zato ker ta arhitekturno gradbeniški del v startupu nekako ni preveč prisoten in potem ti tudi težko nekdo iz tega startup sveta, ne, pomaga pri uresničevanju tvoje ideje, če ne pozna tega trga. Tako da se mi zdi, tukaj mora biti neka simbioza med tem, da greš do nekih institucij, ne, da si z njimi v stiku, da od njih nekako posrkaš čim več znanja, potem pa tudi zelo pomembna tvoja proaktivnost, da delaš na svoje ideje, ne, da se pozanimaš tudi, oziroma da si v stiku z ljudmi, ki so dali podobne zgodbe skozi, ki so iz trga, ne. Ko že govorimo o proaktivnosti, mogoče Blaž, mogoče vaša proaktivna dejanja, ki ste jih pa naredili, da ste rekli, aha, zdaj hočem nekaj dosežiti, kako ste bili vi konkretno recimo proaktivni na tej poti do podjetja? Zdaj tu na več različnih načinov lahko mogoče povem. Ena je sama ta proaktivnost, ko smo na začetku, ko smo delali to aplikacijo za zdravnike, vse te informacije o zdravilih. Že v začetku smo imeli dva zdravnika v ekipi, kar nam je zelo pomagalo tudi razdelati idejo, razumeti, kakaj je problematika in tako naprej.
In potem je pa sam bilo pač čim več, pridobiti čim več testnih uporabim, iti ven, se pogovarjati z ljudmi. In pol, prejem smo lansirali produkt, smo že imeli enih 100 ljudi, ki so nas spraševali, kdaj bo to zunaj, a boste to naredili. Ne? In potem, ko smo lansirali, je bilo prit na vrh lestvice, na App Store in tako naprej, ni bil večji problem, takrat je bilo, to je bilo 5 let nazaj, je bilo še pač ta trg malo manjši, danes to več ne gre glih tako. In smo zaradi te proaktivnosti pred lansiranjem, je bil sam launch pol toliko uspešen. Ne? Zdaj potem naslednja taka zadeva, kjer je bila proaktivnost, je, ko smo šli v bistvu nabiranje sredstev, pač v fundraising za podjetje, da dobimo tujega investitorja. In to je taka, tako neko področje, kjer investitorjev je zelo malo, podjetij, ki bi imela denar, je milijon, in vsi nekateri pišejo cold maile, jih kontaktirajo tako in drugačne. In je zelo težko se prebiti skozi ti šum. In je res, edin način je, da si na čim več dogodkih, čim bolj se mrežiš, spoznavaš ljudi, ki te lahko predstavijo nekomu, ker konc koncu ne glede na to, a so to investitorji, nima veze, kateri rank je ta osebno mreženje, osebno navezovanje stikov in neko grajenje zaupanja, vse bo sodeluje najboljš. Ne? In to je bil v bistvu ta proaktivnost na naši strani, je bila v bistvu grajenje tega zaupanja in tako do uporabnikov, kot pol tudi na drugi strani do investitorjev. In tle smo po moje največ nadril za to, da smo dan še lahko živi. Ne? Ko govorimo o proaktivnosti, mogoče, Lara, vprašanje za vas. Na eni strani govorimo, kaj so posamezniki proaktivnega naredili za to, da so recimo prišli do podjetja, katerega danes vodijo. Mogoče, če obrnemo situacijo, ste tudi kadrovski strokovnjak, ali so mladi iskalci zaposlitve proaktivni oziroma na kakšen način vi te proaktivnosti strani njih opažate, recimo kot nekdo, ki izbira za delodajalce bodoče zaposlene? Zelo težko je enoznačno odgovoriti. Imamo mlade, ki so zelo proaktivni, take najdemo predvsem, pa nočem posploševati, ampak v teh družboslovnih smereh, ker se pač zavedajo, da je zaenkrat, če imajo manj priložnosti na trgu, oziroma so manj iskan kader, imajo tudi večjo konkurenco in so posledično bolj proaktivni, se pravi, da jih opažamo na raznih natečajih, da ko pridejo na razgovor za službo, se zelo pozanimajo tem, kakšno podjetje vstopajo, celo kdo je njihov sogovornik, kaj iščejo. Ne? Medtem, ko mogoče naravoslavci so tukaj zaenkrat v prednosti in so bolj podjetja proaktivna za to, da pridejo v stik z njimi. Pa dobro, pomeni to potem, da so, če jih pospošimo kot naravoslavci, manj pripravljeni, manj proaktivni, čakajo, da jih res podjetja vzamejo, ali je to samo vaš vtis? Imamo mlade, ki so zelo proaktivni in ne čakajo na podjetja, ampak se v bistvu mnogokrat tudi sami lotijo podjetništva, ne, primere, kot imamo danes tukaj. Imamo pa tudi še zaenkrat takšne mlade, ki pa, proaktivni so tudi tisti, ki iščejo zaposlitev v tujini, se pa še veliko krat srečamo tudi z takšnimi, ki pač čakajo, da so najdeni. Mogoče, Vera, še vprašanje za vas, glede te proaktivnosti. So mladi, da rečem na koncu, dovolj ustrajni, da jim zadeva uspe? Vemo, da mnogi imajo idejo, začnejo tudi kot start-upi, vsem ne uspe. Mogoče, kaj dela boljše od poprečnih, mogoče z vašega vidika, da jim je recimo uspe potem? Mogoče bo zdaj tako malo klišejsko zvenelo, ampak v bistvu delavnost. Tisti, ki so pripravljeni zelo grist, delati, ko se peleš mimo tehnološkega parka in ko vidiš ob 9, 10 zvečer, v kateri pisarni gori luč in v kateri ne, približno veš, kakšen bo success rate na koncu. Ne? Se pravi, tisti, ki so pripravljeni zelo veliko delati na svojem primeru, se učiti, se pogovarjati s strankami, biti na trgu, graditi ekipo, to je zelo garaško delo. Ne? Bistveno, jaz verjamem, da in ta in Blažo bi bilo bistveno lažje, ampak res bistveno lažje se nekaj zaposliti in pač oddelati delo in verjetno, jaz ne vem, jaz upam sicer, da ste že preko tega, ampak verjetno bi imela tudi bistveno boljšo plač, kot jo imate danes. A ne, ali pa kako ste imela 2 leti nazaj. To je res garaško delo, to res zahteva zelo človeka.
fizično in psihično. In takrat je v bistvu noben, zelo malo ljudi razume, čez kakšne faze grejo v bistvu te podjetniki. Starši doma tako ali tako skozi verjetno govorijo, da a greš lahko nekam že v službo, a ne? Partner, če ni v podjetniških vodah, tudi ne razume, sam vidi, da te cel dan ni, da se greš nek biznis in na koncu mora on plačati počitnice, ker ti nisi dovolj še zaslužil, a ne? Prijatelji se počasi odtujijo, to je tako zelo res kruta realnost, ampak to loči uspešne od manj ali pa od neuspešnih. Seveda se lahko zgodi zgodba, da se ti nek trg sesuje, seveda se lahko zgodi zgodba, kar ni redka, da se ekipa razpade in potem je lahko vrhunski produkt, ampak če ni kor gonila, se pač noben produkt ne prodaja sam, čeprav to običajno podjetniki na začetku mislijo, da je njihov produkt tako super duper, da bo sam se prodajal. Ne? Se pravi, v resnici ta neka zagnanost in res delavnost in res raziskovanje delo na svojem primeru, delo s strankami, posvečenost trgu, slišati trg, spreminjati, ne ustrajati na svojih zgodbah, zato ker si ti prepričan, da je tako, a ne? Ampak poslušati trg, to v bistvu loči, po mojem mnenju, uspešne od neuspešnih. Taja, Vera vas je zdaj malo izvala, ne morem, da ne bi tudi prašal, če se najdete v tem, oziroma je to res garaško, kako garaško, mogoče moje vprašanje se navezuje bolj na to, kako potem usklajujete prosti čas, delo, družino, oziroma kako usklajujete vse te parametre. Ja, mislim, moram reči, da Vera res dobro pozna, kako startupi funkcionirajo, ker v bistvu vse, kar je povedala, je zelo res, zelo najdem. Od tega, da v bistvu, mene je oče recimo po 2 letih vprašal, kdaj mislim iti v službo. Ne, zdaj po, ne vem, 4, 5, odkar grizemo na svojem področju, je dojel, da pa bo to moja služba, da se ne bom zaposlila v javni upravi. Potem jaz imam to srečo, da pač oba dva s partnerjem mava nekako, sva vsak prisotna v svojem startupu, kjer lahko tudi sodelujeva in je normalno, da sva v pisarni do recimo vsaj 8 zvečer, pol greva malo potelovaditi in domov in to je vsak dan isto. Ne? In moraš biti res maraton, da nekako to zmoreš. Seveda, ja, od prijateljev se odtujiš, pri meni so že nekako navajeni, da se vidimo mogoče za kavo enkrat na, ne vem, 2 meseca in nekako moraš si te prioritete tok razčistiti, da sam pri sebi veš, kaj je te pomembno. Ne vem, jaz že vem od, ne vem, srednje šole naprej, da bi rada zgradila neko kariero, da mi je to zelo pomembno in pač vlagam, ne vem, svoj startup in v sebe, ker nobena minuta ni stran vržena. Zdaj, kar se pa drugih zadev tiče, pa nekako so, ampak zelo v omejenih možnostih. No? In so se tudi nekako ljudje okrog mene navadili, pač, da tako je. Je pa res, da si pol doskrat v nekem trenutku, ko pa bi se z nekom družil, postaneš sama. Ne? Ok, dobro. Lara, mogoč spet vprašanje, kako gledajo delodajalci na recimo temu tudi mlade zaposlene, ali se od njih pričakuje garaštvo, mogoče večja pripadnost, delanje, mogoče po 8 urah, da še kje ostanejo. So to neke novodobne zahteve delodajalcev ali še zmeroma ostajamo v teh okvirih, pričakovanjih, 40-urni delovnik in tako naprej? Pogosto se še to zahteva. Ne bom rekla, da vse posod. Se pa pogosto zahteva in tudi mladi pridejo takšni ambiciozni, ki si želijo ustvariti neko kariero, ki si želijo ustvariti nek položaj na trgu dela, že pridejo za takšno vrednoto, za takšnimi prepričanji in pričakovanji, da je pač to normalno in potrebno. In do neke mere je sigurno potrebno, ne, imeti prioritete in vedeti, kdaj je kaj potrebno dati na prvo mesto in stisniti zobe. Kot psihologinja pa tudi sama sem doživela izgorelost, pa moram reči, da tega ne zagovarjam, vsaj ne zagovarjam dolgoročno. Pač verjamem, da pride kakšno leto, pride ta 2 leti, ko si postavimo službo na prvo mesto, ne zagovarjam pa, da je to življenjski slog. Dobro, če smo že pri življenjskem slogu, mogoče blažo vprašanje za vas. Vam življenjski slog odgovarja takšen, kot je, se pritožujete, bi imeli več prostega časa, konkretno vaša izkušnja?
mislim, več prostega časa definitivno, ampak je pa tako, da naprimer prvih par let smo tudi bili na isti način, kot je razlagala sogovornica, v bistvu ogromno časa v pisarni. Tudi, ker dejansko mogoče nekatere službe so tako, tudi če si 8 ur, pa tudi če si 9 ur, ko priješ domov, izklopiš. Ne? Za razliko od tega, pač pre startupu, ko priješ domov, mogoče nisi za, tudi če nisi za računalnikom, pa pogosto si, ampak razmišljaš, kaj bom pa jutri, kako bi pa lahko to, a moram to narediti, a moram ono narediti. Ne? Tako da se služba nikoli zares ne ugasne. Je pa tako, da po tistih prvih treh letih, tudi klihta, ki je omenila Lara, ta izgorelost, pač prej ali slej pride. Ne? Če, še posebej, ker smo mi bili v takem obdobju, ker nismo imeli na začetku uspehov, ker izgorelost lahko zelo porineš v prihodnost, ko imaš uspehe, zato ker te adrenalin te žene naprej, ne ustaviš se. Ne? Ampak če mi smo bili vmes v takem momentu, ker res nismo vedeli, a bi to šli še naprej ali ne, in potem smo nekako ugotovili, da ok, če bo res taka pot, da bo, ne vem, 5-10 let, ne, 3 leta lagaramo, 10 let, tako pa verjetno bomo vsi imeli posledice in v osebnem življenju in tako naprej. Pa sej jih imamo, sej smo omejenje čas, ki ga imaš za prijatelje, vse to drži. Ampak nekako zdaj vse, tudi jaz posebej pri novih zaposlenih probam pač reči, gledajte, 8 ur, v 8 urah res delaj, pol pa lahko greš, če boš naredil svoj job, si ga naredil. Ne? Mi, ki smo ustanovitelji, pač nimamo tega luksuza, ampak za večino zaposlenih pa to mora veljati. Mi, ki smo ustanovitelji, pa vemo, v kaj vlagamo, vemo, da če bo uspešno, bomo čez 50 let res lahko imeli ogromno prostega časa in ne bo ta trade-off, ne bo tako težek. Ne? Ampak ja, je pa res, da pri zaposlenih se pa, tisti, še obzebe tisti, ki niso toliko povezani, identificirani s podjetjem, pa izgorelost lahko zelo hitro pride. Ne? Vredo, če se navežemo še na potencialne kadre, mladi, ki se danes odločajo za izobraževalno pot, bodo kmalo prišli na trg delovne sile. Vera, vi ste že omenili, da vas podjetja kličejo, kje dobiti kadre in tako naprej. Kje jih dejansko res dobiti, ker statistike, ki jih vidimo, delež brezposelnosti pada, delež mladih se niža, prihajajo generacije z manj otrok. Kje vi vidite priložnost oziroma na kak način, kakšne bojo priložnosti mladih, ki bodo še prišli za nami? Bojo res imeli boljše pogajalska izhodišča, če tako rečem, bojo službe deževale? Ja, to je zdaj malo vedeževalsko, kaj bo, to težko odgovorim. Zelo sem vesela, da brezposelnost pada, sploh da pada brezposelnost med mladimi, čeprav imajo pač podjetja zaradi tega težave, ampak generalno je to super. Ogromno ekip podjetij znotraj parka in tudi širše pač v teh med startupi se čez dalje bolj poslužuje tudi ljudi iz tujine. Sploh tam, kjer odpirajo nove trge, poskušajo zaposlovati lokalne ljudi, zato ker pač poznajo jezik, kulturo, navade in pa trg sama. Ne? Tako da to je ena od rešitev, ta trenutek pač za njih. Iščejo jih tako, kot je, mislim, da Blaž rekel, se pravi, da so prisotni med mladimi, na fakultetah, mogoče tudi na raziskovalnih inštitutih, kjer je ogromno enega znanja, v bistvu na dogodkih, kjer se mladi zadržujejo. Kaj bo pa v prihodnje? Jaz mislim, da v prihodnje mladi morajo predvsem delati na temu, da ne ostanejo samo na znanju, ki ga pridobijo tekom rednega izobraževalnega procesa, ker je to premalo. To je že danes premalo, v bodoče bo pa zagotovo premalo. Šolski sistem se ne obrača tako zelo hitro, kakor se obračajo tehnologije, novosti, ki se dogajajo in pa v bistvu trg. Tako da spremljanje tega izobraževanja mimo tistega, da oddelaš ustno in pisno oceno pri predmetu, je tako zelo nujno potrebno. Ne? Kako do tega? Ja, tudi to se mi zdi, da v bistvu je čezdalje lažje, ker ta internet nam je omogočil pravzaprav, da imamo vse doma, da niti se premakniti ni treba. Ne? Tako da spremljanje tiste panoge, tiste industrije, ki jih pač zanima, ne? Se mi zdi tako zelo nujno potrebna. Ne? Tudi tako se mi zdi, da odzuni mislim, izven šolskih učilnic, ne, je ogromno nekih dogodkov, kjer se pokažejo, kaj so trendi, v katero smer zadeve peljejo, tako da to je po moje nujno spremljata. Ne? Jaz mislim, da noben od nas ne opravlja točno tega dela, oziroma točno teh nalog, kar so te naučili ali v srednji šoli ali pa na faksu ali pa
bilo kje, ne? Ampak pač delaš to, kar je trend na tvojem delovnem mestu. Ne? Lara, mogoče na tej točki vprašanje za vas, pomen neformalne izobrazbe. Zakaj je to pomembno, kaj je to dodana vrednost vsem mladim iskalcem zaposlitve z vidika delodajalca? Ja, sigurno je v bistvu formalno izobraževanje je zdaj že skoraj samo po sebi umevno. Vsak je že skoraj formalno izobražen. Mogoče celo preveč takšni. In neformalna izobraževanja, izkušnja na projektih, prostovoljna dela, v glavnem vse, kar naredimo dodatno, je sigurno potem tisto, kar nas ločuje oziroma nam mladim daje konkurenčno prednost. Mogoče, če še smem samo dodati na prejšnje vprašanje. Lahko je. Samo to, no, da se v bistvu trg tako hitro spreminja, da mi napovedujemo trende, ko se dejansko trend že je v akciji. Ne? Ta velika brezposelnost je prišla tako hitro, da se ne iskalci zaposlitve, ne podjetja, ne gospodarstvo v najširšem smislu na to nismo pripravili. In ravno tako hipno je prišla tudi zdaj ta velik manko kadrov. Ne? Dejansko, da se pa zdaj trg dela odpira in da so zdaj podjetja tista, ki več ne morejo zbirati. Ampak dobesedno se komolča, no, za kader, ki je odličen ali pa vsaj dober. Ne? In tako hitro, kot sta se ti dve spremembi zgodili, se lahko zgodi tudi ponovna zaprtost trga dela, tako da v bistvu vsi se moramo zavedati in starejši gospodarstveniki in predvsem pa mlajši, da pač morajo biti pripravljeni na vse. In prilagodljivost je tista, ki nam pač daje največjo prednost. Ko smo ravno pri prilagodljivosti, mogoče ta je vprašanje za vas. Vi ste se kot uspešna podjetnica zdaj mogli prilagoditi marsikateri situaciji, če izhajamo iz tega, da ste arhitekturo študirali. Kaj so bile vse te neformalna znanja potrebna, da ste recimo gledano z današnjega vidika koliko, če govorimo zdaj o tem, oziroma mogoče kaj konkretno ste vi neformalno pridobili največ znanja, ki vam je koristilo pri vašem podjetju? Ja, zdaj v bistvu ta formalno znanje je bilo res nujno potrebno, da sem sploh lahko začela funkcionirati na tem področju. Je pa res, da pri arhitekturi je ta specifika, da na faksu ti dajo mogoče, ne vem, 10-20% celotnega znanja celotnega procesa. Se pravi, ne vem, ko ti sprojektiraš hišo, ne, znaš narediti arhitekturo, ampak ne veš pa, kako to potem realizirati, kako pridobiti gradbeno dovoljenje in tako naprej. Tako da, na mojem področju je bilo zelo pomembno, da seveda sem najprej kot študent delala pri različnih arhitektih, da sem sploh ta proces poznala, potem pa tako, kot sem prej rekla, ne, raziskovanje, res ogromno raziskovanja in to je ta večji procent, ne, potem ta neformalna izobrazba te potem oblikuje, ne, in ti da nekaj več. Pa recimo to bi še pripomnila, ne, ker se mogoče bolj na vprašanje prej za sogovornico navezuje, da mi opažamo, recimo, mi tudi iščemo zdaj nove arhitekte ali pa vsaj ljudi iz tega področja s tem znanjem. Ne. In kaj je velika težava, da ljudje naredijo fakulteto, naredijo izpite, mogoče tudi z dobrimi ocenami in mislijo, da je to to, ne. Ampak ni v resnici. Moraš sam se naučiti uporabe določenih programov, moraš sam, bom rekla, zapolniti tiste luknje, ne, ki ti formalna izobrazba ni dala. In to ljudje, recimo, ki smo jih imeli pri nas tudi na praksi, nekako ne dojamejo, ne. Da ni dovolj tist, kar so se naučili v šoli, pa tudi potem, ko pride v biro, ne moram biti jaz tista, ki jim bom povedala za vsako operacijo, kako jo izvesti, ampak morajo predhodno se nekako sami preko praks priti do tega, rečemo, neformalnega znanja. Ne. Dobro, Vera, če nadaljujemo pri vas, vi kot tehnološki park mladim nudite ogromno možnosti in tudi pomagate, svetujete. Kje vi vidite, kje je mladim potrebno največ
ali pa v največji meri pomagati z vidika mogoče teh osebnostnih karakteristik, ki jih imajo mladi, kje so najbolj podhranjeni in potrebujejo največ pomoči poleg tiste formalne izobrazbe, ki jo dobijo mogoče skozi vaše oči? Ja, zdaj težko je posplošovati, ampak generalno, če so ljudje z tehničnimi znanji, izkušnjami, je to v bistvu pomoč, mal spodbude, mal neke motivacije, ki jo običajno nimajo za neke večje zgodbe. Ljudje so, tak tip ljudi je zadovoljen takrat, ko je njihov produkt narejen dovolj dobro, za njih dovolj dobro. A ne? To je pač tista neka satisfakcija. Ne? Ampak za uspešnost nekega podjetja je pa treba bistveno več kot to, da je produkt dober. A ne? Tako da spodbujanje oziroma izobraževanja na naši strani so v glavnem v teh nekih mehkih veščinah, se pravi, kako voditi ljudi, kako sploh sestaviti ekipo, kako se iti marketing, kako nastopati na trgu, kako prodajati in tako naprej. Ne? Če govorimo o profilu ljudi, ki so pač inženirske usmerjenosti. Ne? Če govorimo pa o profilu ljudi, ki pa v bistvu se želijo priključiti neki ekipi, je pa to bolj kot ne motivacija, da sploh pogledaš, kaj je tisto, kar te zanima in kaj ti lahko doprineseš k ekipi. Jaz verjam, da vsak od nas ima dnevno n idej, a ne, ki v bistvu, ko so samo ideje, niso vredne pravzaprav nič. A ne. In zato, da pa to realiziraš, je pa treba določene faktori biti izpolnjeni oziroma določeni predpogoji morajo biti izpolnjeni za to, da se to realizira. In zdaj, če ideja ali poslovna ali pa kakršnakoli druga, je pač, so neki koraki, po katerih moraš iti za to, da priješ do cilja. A ne. Jaz mislim, da v bistvu za te zelo, zelo mlade, zelo na začetku je predvsem ta motivacijski faktor zelo pomemben, ta neka spodbuda, da se počutijo, da je prav, da se tega lotijo, da imajo nekoga, ki jih spodbuja, je zelo pomembna. V kasnejših fazah so pa pač drugi neke spodbude. No. Ok, mogoče Blaž, slišali smo, motivacija je potrebna, vam je najbrž parkrat ste padli zato, da ste se potem uspešno pobrali, kje oziroma kako najti motivacijo po padcu, da rečeš, jaz grem naprej, uspelo mi bo, kaj je ta motivacija notranja, zunanja, konkretno pri vas? Jaz bi rekel, da je malo mešano obojega. Definitivno je potrebno konstantno imeti to notranjo motivacijo, zdaj kako jo dobiti, slediš nekim svojim vrednotam, če veš, da delaš stvari, ki so v skladu s tem, kar hočeš početi v življenju, ta notranja motivacija pač ustaja. Ne? Ampak je pa res, da ko imaš neke padce, ta notranja motivacija ni zadost. Ne? In nas je konkretno v tistih primerih, kaj nas je reševal, da so imeli ogromno uporabnikov med zdravniki, vsak dan so prihajale dobre ocene, pohvale in tako naprej. In kakorkoli nismo še imeli biznisa, smo bili tako vedeli, pa nekomu pa pomagamo, ne? Kdo pa reče, to je pa uporabno. Ne? In ko nekako temu slediš, da glej, če pa tudi če še ni sama poslovna ideja dozorela, vsej produkt je dober, nekaj imaš, nekaj kar delaš. Ne? In kad tega nismo imeli, smo se pač obračali, smo rekli, to ne dela, gremo nekaj drugo prodati. Ne? In to je bilo trikrat, štirikrat, dokler pa nismo našli te zadeve, ki pa funkcionira. Ne? In vse tisto učenje je pol pripeljalo tudi do tega, da smo vedeli, zdaj pa res to dela, zdaj pa res to se pa zdaj lahko fokusiramo in je motivacija pol prišla sama od sebe nekako. No? Taja, mogoče, vi ste prej omenili, da so vas starši spraševali, kdaj se boste zaposlili v pravi službi. Najbrž ste tudi vi imeli neko motivacijo, da za nekoga delate prav, za koga ste vi takrat v vaših mislih delali prav in kaj vas je motiviralo? Ja, to je težko vprašanje. Ne vem, jaz, mogoče tudi spet je malo drugače, ker pri arhitektih je itak tako, da pač, mislim, neka pokazatelj uspešnosti je, da imaš svoj biro. Ne? Tako da, jaz sem že na začetku, ko sem se vpisala na ta faks, zvedla, da pač hočem nekaj svojega narediti. In potem nisem v bistvu, ker sem zelo trmas karakter, poslušala nobenega, ko mi je, ne vem, ko so mi starši govorili, prijatelji, karkoli. Jih nekako nisem poslušala, ampak sem imela ta svoj cilj pred sabo, da pač nekaj hočem na svojem narediti, da ne vem trenutno še točno, kaj je, ampak nekaj že bom. In temu sem pač pol sledila. Ne.
Je pa res, da pridejo seveda trenutki, ko ta motivacija začne pojenjati, tudi jaz dostkrat se zlomim in rečem, mogoče pa bi bilo pa lažje, če grem delati na upravno enoto, preglejevati gradbena dovoljenja, po 8 urah bom lepo, bom prišla domov, bo vse super, ampak nisi potem nekako, se mi zdi, izpopolnjeno. Se mi pa zdi zelo pomembno, če se pač spet na začetek navežemo, res ti mora biti, mislim, poklic moraš tako izbrati, da ti je hkrati tudi hobija, ne? Da ti ni, mislim, jaz delam praktično tudi na svojem področju, tudi, ne vem, med vikendi, ob večerih, in ne sme ti to biti težko, morate to zanimati. In potem, če ti ni, je vse skupaj dosti lažje, tudi to ne dojemaš kot nekega napora, stresa, ne? Ampak kot hobi skoraj, da, no. Dobro, Lara, direkt vprašanje, če obrnemo situacijo, kako pa delodajalci prepoznajo motivirane zaposlene? Vemo, da skoraj vsaki objavi prostega delovnega mesta piše, iščemo motiviranega vejca in še takšne lastnosti. Kako delodajalci to sploh preverijo, če sploh lahko, so to kakšni testi od ozadi, kako vi to preverjate? Motiviranost je nekaj, na kar sklepamo z večjo ali manjšo verjetnostjo. Ne, zaključimo, da je oseba motivirana. Zdaj, sigurno nam je nek pokazatelj motiviranosti, proaktivnosti iskalca zaposlitve, ali kako se je odzval na razpis, ali se je sploh odzval na razpis, ali je to bila čisto njegova, je postal ponudbo za delo, ne? Tako da to je že v bistvu en prvi pokazatelj, kako se potrudil z življenjepisom, z spremnim pismom. Potem v drugi fazi, kadar se gremo pravi selekcijski postopek, tudi uporabimo psihološka testiranja. Imamo na voljo zelo različna in pač v načeloma ideja psihološkega testiranja je, da primerjamo osebnostni profil kandidata z nekim idealnim osebnostnim profilom, kakšna oseba bi morala to delovno mesto zasedati. In potem po ujemanju med profilom delovnega mesta in kandidata ponovno sklepamo na to, ali je dejansko lahko ta oseba motivirana za to delovno mesto. In v bistvu tudi, kar ima še vedno zelo velik vpliv, tako kot sem že prej rekla, da smo ljudje bitja instinktivna in čustvena in vtis in navdušenje, ki ga kandidat pokaže ob stiku z v bistvu delodajalcem ali pa osebo, ki vodi selekcijski postopek, je tudi ena informacija, na podlagi katere potem zaključujemo njegove motiviranosti. In pa seveda predhodne izkušnje oziroma kakšne razna neformalne izobraževanja, v katere se je vključeval, in projekti oziroma dejavnosti, ki jih je počel pred samim stikom z delodajalcem. Ok, v redu. Blaž, bom vas kar direktno vprašal, vi zaposlujete ljudi tudi, nekaj boste tudi na novo. Slišali smo, motivacija ni tako preprosta stvar. Kako pa vi prepoznate v človeku motivacijo, zagnanost oziroma konkretno? Zdaj, odvisno je tudi od izkušenosti kadra. Naprimer, pri izkušenih kadrih bi jaz rekel, da daleč največjo težo dajemo na reference, ampak ne v smislu, delal sem tam, ampak tako, da se reče, daj nam kontakt od par tvojih bivših šefov, od par tvojih bivših sodelavcev in par tvojih bivših podrejenih. In pokličemo in vprašamo, kako je bil ta človek, a je bil delaven, a je bil kvaliteten, a je bil prijeten sodelavc, tako naprej. Ker na koncu koncu, kaj je delal v prejšnjih službah, je po moje zelo dober indikator, kak je kot človek. Ne? Če ni bil korekten sodelavci, tudi če je bila mogoče služba, ki mu ni bila namenjena oziroma mu ni bila všeč, vseeno moraš biti korekten v svojem profesionalnem odnosu. To je za izkušene kadre. Pri mladih kadrih, naprimer pri programerjih, je precej lahko, ker je tudi pri programiranju je dosti tega koncepta, pač objavljaj svoje projekte, odprtokodne, tako naprej, pokaži, kaj si že naredil ali pa se uči od drugih. In pač vprašamo vsakega mladega kandidata, tudi nekoga, ki še ni bil nikoli zaposlen, kaj je že do zdaj naredil, naprimer, če ga zaposlujemo za programiranje mobilnih aplikacij, a si se kaj že s tem ukvarjal, kaj si pa naredil. Ne? Ker če je odgovor tisto, ja, na faksu nismo tega imeli, ja, zakaj te pa pol zdaj zanima? Če te ne zanima osebno, pol verjetno boš zelo težko motiviran 8 ur na dan to delati, ker če nimaš osebne motivacije,
tudi ta plača ne bo zadost, da boš čez, ne vem, čez leto dni se videl v tem področju. Ne. In drugače je pa podobno, kot je povedala sogovornica, da v bistvu gledamo, kako so bili, če so bili še kje aktivni, ampak ne dajemo zdaj ogromno teže na to, ker vemo, da je pač ogromno kandidatov tudi starih 21 let, 3 leta so študirali in zdaj so tu. Ne. Ampak je potem nekako za dost teh zelo junior kadrov, bom rekel, je pol tudi, recimo rečemo, poskusimo za 3 mesece, vidimo, a so ta pravi, neke indikacije morajo biti, da so nam všeč, potem pa vidimo in po 3 mesecih je in njemu in njej ali pa nam jasno, ali je to ta prava odločitev ali ne. Ne. Dobro, hvala. Mogoče Vera, motivacija še gledano z vašega vidika, kako so mladi, so motivirani, niso, oziroma mogoče kakšna replika na predhodne govornike, to drži, so ti mladi res potrebne reference, oziroma gledate vi kakšno drugo stvar? Ne, se v bistvu k nam, če gledamo z vidika, kako prihajajo mladi, ki želijo neko svojo podjetniško zgodbo, so običajno motivirani, ne, ker jih noben ni prav zelo sistematično spodbujal, naj bojo podjetniki, ne, torej so našli neko motivacijo vse skoraj zagotovo. Ne. Ok, mogoče so malo manj motivirani uni, ki izhajajo iz nekega družinskega podjetništva, pa so starši pod neko prisilo, pričakovanje, želijo, da bi to otrok prevzel, a ne? Na drugi strani pa ni toliko zelo ambiciozno in motivacijsko to sprejeto, a ne? Tam je pač neka druga ovira. Če pa gledam za poslovalskega vidika, kakšen je feedback strani podjetij in motiviranosti mladih, je pa spet zelo odbisno, ne? Profil ljudi, kot sta zaposlovalcev, kot sta Taja in Blaž, ki sta mlada, ne? Je pač tudi drugačen, kot če poslušaš nekoga, ki je pač že starejši in zaposluje mlade ljudi. Ne? Tam pogosto slišiš, mladi so požarali vso pamet tega sveta. Ne? Kar je včasih res, včasih pa tudi ni res. Ne? Tako da, se pravi, če je delodajalec mlad, je običajno to prepoznavnost motivacijsko in neko zagnanost strani mladega drugače sprejeta, kot če to ocenjuje, če je na drugi strani sogovornik nekdo, ki je starejši. Ne? V primeru, jaz bi mogoče sam še toka, ne? V primeru, da se ljudje, da se mladi pač zaposlujejo nekje, ne? Se pravi, da ne gradijo svoje samostojne podjetniške zgodbe, je tudi včasih zelo fino, ne, da se zavedajo, da sicer so super izobraženi, ne, formalno, da nekih izkušenj za to, da pa kandidirajo takoj na neko vodilno pozicijo, pa nimajo. Ne. To včasih zelo težko sprejmejo. Ne. Jaz si predstavljam, recimo si predstavljate neko podjetje, ki deluje na ne vem, v 60 državah tega sveta in išče delovno mesto vodjo prodaje. A ne? Super bi bilo, če bi bil to nekdo mlad po duši. A ne? Opa. Težko pa se nekdo, ki je ravno kar zaključil magisterij na ekonomski fakulteti, prijavi na tako delovno mesto brez izkušenj. A ne? To se pogosto dogaja in tukaj je po moje malo diskrepance med motivacijo pa med tem, kako oni pričakujejo, kako mladi pričakujejo, da so pač zato, ker so zaključili fakulteto ali pa podiplomski študij, s tem že pripravljeni na vodilne pozicije. Ne? V bistvu niso. A ne? Tako da tukaj je mogoče malo razlike in zdaj, kaj je motiviranost, kaj je pa včasih, kakšna mogoče celo, nočem biti groba, kakšna prepotentnost, a ne? Je včasih tudi pač razlika. Ne? Tako da zelo pogosto se pa potem zgodi, da reče super, ne, super vodje so tisti, ki so šli čez vse faze v podjetju, ne, in zdaj so spoznali pač vse te korake in imajo poglede tako z ekipnega vidika, vodstvenega vidika, kot predvsem starega. Ne. Tako je to. Ok, mogoče Lara, da rečemo spet vidik delodajalca, so mladi prepotentni oziroma zahtevajo veliko, pričakujejo veliko, so realni vaše izkušnje? Spet težko dati en odgovor na to, ker smo si med seboj zelo različni. Zdaj v splošnem velja, da imajo mladi, pa tudi bi se strinjala, no, da v večini imamo mladi zelo visoka pričakovanja, ko prvič stopimo na trg dela. In pričakujemo tudi zelo hitro
nek položaj, neko plačilo, ki pač ustreza tem našim pričakovanjem in idejam. No. So pa tudi takšne, takšne osebe, takšni mladi, ki so pa mogoče celo preveč skromni. No, mogoče ravno na to skromnost sem hotel še dodatno vprašanje. Velikokrat je tudi tabu tema, prideš prvič na razgovor, a smem vprašati, a je smiselno vprašati, koliko bo plačalo, kakem znesku se pogovarja. Mladi sprašujejo oziroma imajo kakšne posebne zahteve ali so veseli samo, če jih sprejmejo oziroma vzamejo, mogoče ta vidik? Odvisno, na katero delovno mesto se prijavljajo, ker naprimer pri programerjih je to prvo vprašanje, ker si to lahko privoščijo. Je to mogoče res nekaj, kar jim je zelo pomembno, ne, vkolikor iščejo službo v nekem podjetju, tudi kakšno bo plačilo, ker dosega zelo visoke, visoke vrednosti. Jaz bi rekla tako, da mogoče v prvem srečanju je to neprimerno vprašanje, ampak je pa vseeno nekaj, na kar bo verjetno delodajalec sam izpostavil, vkolikor pa ne, pa naj se mladi ne bojijo tega vprašati, ko enkrat pridejo v nek ožji krog, ker je ne nazadnje tudi to pomembno. Veliko krat delodajalci tudi to, da je oseba mlada, jim ustreza zato, ker jim lahko zelo nis, pač verjamejo, da bodo delali za zelo nizko plačilo, kar jim pa sploh zdaj v tem trenutku še, ne glede na razmere na trgu dela, ni potrebno. Naj pa bodo realni, no pa naj se obstajajo tudi portali, na katerih lahko vidijo neko poprečno plačo, tako da nekih vrtoglavih zneskov naj tudi ne pričakujejo. Dobro, če govorimo zdaj o realnih zadevah, pa da gremo malo v futuristične vode. Mogoče, Blaž, po vašem mnenju, kaj je za vas poklic prihodnosti, ki ga vidite mogoče v vaši branži? Je to mogoče kak interdisciplinaren oziroma poklic v vaši branži prihodnosti in zakaj mogoče? Mogoče v področju tega zdravstva se mi zdi, da informatizacija zdravstva bo imela ogromno, ogromno popraševanja po kadrih, programerjih, tako naprej. Ampak ja, mislim pa, da bo najboljši bodo pozicionirani tisti, ki bodo hkrati in razumeli ta programerski del oziroma razvijalski del problema, kot pa tudi samo problematiko področja, katerega rešujejo. Ne? Ker samo programerstvo je do neke mere, mislim, zelo je uporabno in ogromno je potreb po teh kadrih, da trenutno so najbolj zaželjeni kader. Ampak najboljši programeri po mojih izkušnjah niso tisti, ki so imeli najboljše ocene, formalno izobrazbo, tako naprej, ampak tisti, ki pač imajo res ogromno željo po učenju in tudi po povezovanju s tem, katero problematiko rešujejo. Poskušajo pač sami neko intuitivno razumeti, kaj je ta problem, komu ga rešuje, kdo je končna stranka, zakaj ima ta problem. Ne? Da je tudi možen ta pogled z dveh problemov. Ne? Rešuješ sam programskega problema, rešuješ tudi pač problem nekomu v realnem življenju. Ne? Se pravi neke vrste programer plus analitik, če prav razumem. Tako ja, analitična vrednost analitike in pač analiziranja podatkov pa tudi v prihodnosti mislim, da je enormno zrasla. Ne? In teh kadrov že zdaj pač skoraj ni. Ne? Vera, vašo mnenje, poklic prihodnosti in zakaj? Zobozdravniki, zlatarji, hitam se. Ne vem, težko rečem, kaj je, ampak zagotovo neka mešanica trenutno obstoječih znanj. Zelo mislim, da se bojo mogli integrirati družboslovje z drugo vejo, ne? Zato ker nas trg nas zahteva zelo, zelo široko pogledne, ne? Ne glede na to, kaj v resnici počneš. Ne? In če se navežem na malo na Blaževo branžo, ne? Če vidimo, da je, če si predstavljamo, da je delo zdravnika, vsi vemo, kaj je delo, ali pa recimo kirurga, ne? Zelo specifično, zelo nišno, zelo netehnološko, mislim, pač tehnološko, kakor napredek tehnologije za kirurgijo omogoča,
ampak zraven pa vemo, da, da si želimo ali pa da bojo trendi šli v to, da bojo zelo digitalizirali svoje poslovanje, da bodo, ne vem, bolance, paperless bolance, ne, in tako naprej. Potem vemo pač v kjero smer gre recimo v tem segmentu. Tako da mislim, da na različnih področjih različne smeri, ne. Ta trenutek je zelo trendi, umetna inteligenca, vse kaj je vezano na to, ne, tako da to je sigurno ena veja, ki bo... o kateri mi govorimo, kako smo že prej rekli, ne, da je prihodnost in pa v bistvu že živimo. A ne? In si mi ne znamo predstavljati, recimo, da se bomo čez, v bistvu že čez 2 leti, 3 usedeli v avto, ki nas bo nekam pripeljal, mi bomo pa knjigo vmes brali. Tako da to je vse, to v resnici že vse realno. Zdaj pa kaj so pa poklici? Jaz mislim, da zelo, zelo kombinirana znanja. Predvsem bo pa zahtevalo bolj kot ne osebnostne lastnosti, se pravi hitro prilagodljivost, zelo hitro spremljanje in pač obračati se bistveno hitre, kot to počnemo danes. Ne? Dobro, zdaj smo dobili 2 mnenja oziroma 2 poklica vezano na informacijsko tehnologijo, pa mogoče ta je vprašanje za vas, vaša branža, arhitektura, kaj bi po vašem bil poklic po prihodnosti na tem področju? Ja, zdaj tako je. Pač sam poklic arhitekta, če primerjamo z, ne vem, 100 leti nazaj, se je zelo razvrednoto. Ne? Zdaj pa, če pa, ne vem, pogledamo celotni gradbeno-nepremičninski trg, ima pa neke določene cikle. Recimo, ko sem jaz bila na srednji šoli, pa sem se odločila za ta poklic, je bil ta poklic zelo v porastu, ker je tudi gospodarstvo cvetelo. Polko pa v bistvu sem doštudirala, se je pa glih zgodil ta nepremičninski zlom leta 2009, in se v bistvu arhitektu sploh ni zaposlovalo. In zdaj bo spet zelo podobno. Trenutno se mi zdi, ker je bila ta gospodarska kriza, je vpis ful opadu na arhitekturo, na gradbeništvo, zdaj pa spet raste. Tako da bo verjetno ta trend se spet vzpostavil do čez, ne vem, 3-4 leta, ko bo spet ponovni zlom, kar se bo zgodil v nepremičninah, ker trenutno se ustvarja spet ta balon. Tako da je tu pri teh nekih bolj klasičnih poklicih, ki so vezani na delovanje ekonomije, to zelo odvisno, ne? Moraš malo te zadeve spremljati, če zdaj res hočeš vedeti, a bo ta zadeva in čez par let ali ne. Zdaj na splošno, no, če se pa navežem, pa tako kot se rekla kolega pred mano, ne, zdaj je IT je zelo v porastu, vse te informacijske vede, informacije postajajo novo zlato in se mi zdi pač, da res poklic iz tega področja, ne, se pravi IT programiranje, data scientist, data analysis, to so res neki poklici, ki verjetno bodo v prihodnje v porastu. Ok, dobro, hvala. Lara, še za vas vprašanje, ampak tokrat ne, kaj so poklici prihodnosti. Po vašem mnenju, kaj pa s temi klasičnimi, obrtniškimi, da rečemo deficitarnimi poklici, bodo tudi oni izginali na račun informacijske tehnologije, je povpraševanje po takih kadrih, vaše mnenje? Se moramo bati za njih? Ja, trenutno je situacija takšna, da ravno ti kadri so zelo deficitarni. No? V bistvu proizvodna podjetja imajo velik manko kadra, ki ga zelo težko nadomestijo. Takšni poklici, takšna opravila so se drastično spremenila in danes v bistvu to niso več umazani poklici, to niso več fizično naporni poklici, ampak so poklici, kjer pač oseba, ki zaseda to delovno mesto, mora znati zelo dobro upravljati z strojem, mora imeti specifična znanja, ki jih v bistvu v trenutnih formalnih sistemih zaenkrat še ne zmorejo pridobiti in se večinoma izobražujejo na delovnih mestih, vedno bolj pa začenja na vrednosti pridobivati v bistvu butična obrt, ne, kjer pa so unikatni izdelki, kjer so ja, v bistvu za te višji cenovni razred, bom rekla. Ok, dobro. Ker se počasi že bližamo tudi zaključku naše okrogle mize, danes za prenos skrbijo dijaki srednje ekonomske gimnazije in srednje šole Radovljica. Mogoče še misel strani vas zaključna, kaj svetujete mladim, kot so oni, so še nekje sredi izobraževanja, počasi bojo tudi prišli v
fazo, da se bodo zaposlovali oziroma mogoče še nadalje izobraževali. Kaj jim vi kot starejši kolegi, ki ste to izkušnjo dali pred leti, svetujete mogoče danes? Pa mogoče, Blaž, da začnemo z vami. Ja, predvsem glih to, kaj smo, kot je bila neka tema cela pogovora, da to formalno izobraževanje, kakorkoli je potrebno do neke mere, bo pa bistveno bolj na njihovo dolgoročno uspešno vplivalo tudi neformalno izobraževanje, ki se ga sami lotevajo. Ne? In če čisto karikiram, če gledam kandidate, posebej mlade kandidate, ki prihajajo k nam, že ena taka smešna zadeva, kot sam naučite se googlat, pa boste boljši v 90% kandidatov. Ker večino vprašanj, ki jih kandidati postavljajo nam ali pa imajo probleme z nečem, pač dejansko naredimo, da vpišemo vprašanje v Google in rečemo, glej, tle imaš prvi zadetek, to je to. Ne? In že s tem, da imaš to povezavo, lahko vse informacije, ki mi manjkajo, večino informacij, ki mi manjkajo, lahko zvem že nekje. Nekdo je že imel ta problem, lahko ga rešim na isti način. Ne? In če sam to ljudje usvojijo, mislim, da bodo ogromno naredili za svoj bodoči potencial na trgu delovne sile. Ok, v redu. Vera, slišali smo en predlog, dejte bolj uporabljati brskalnik. Mogoče vaš nasvet za mlade? Ja, če so tole dijaki srednje ekonomske šole in gimnazije, meni že fascinantno, da držijo kamere v rokah in da fotoaparati okrog skačejo, ker bi si človek predstavljal, da bojo njim se pa ja dala dela v smislu organizacije, dogodka, zapiranje vrat, tamle plakate, pingvine postavljati in tako naprej. Ne? Se pravi, že to, da oni počnejo danes nekaj, kar ne izobražujejo in kar se ne pričakuje od ekonomskega tehnika oziroma gimnazijskega maturanta, ne? A, ok, se upravičujem. pa toliko sem mislila, da imam dober odgovor. No, skratka. Ampak nakazala pa sem smer. Se pravi, delati zraven stvari, ki vas veselijo poleg formalne izobrazbe. A ne? Iskati stvari, ki so vaš, delati na vaših hobijih in hobi v večini primerov postanejo potem tudi neka zaposlitev v bodoče. Izobraževati se poleg šole, imeti se fino, hoditi po svetu z odprtimi očmi, družati se, to je načeloma to, kar je po moje za domačo nalogo za srednje šolce. Dobro, mogoče ta je še vprašanje za vas, zdaj smo slišali že nekaj predlogov. Vera je omenila tudi tujino, vi imate izkušnje iz tujine. Svetujete študij v tujini, odhod v tujino, pogledati ta široko nazorstvo, mogoče kak predlog iz tega področja? Ja, meni se zdi to izjemno pomembno, no? Sploh če hočeš nekako spostaviti svoje podjetje, ampak tudi na splošno, ne? Tudi, če se hočeš nekje zaposliti, je zelo pomembno, da greš v tujino, zato ker Slovenija je vseeno relativno zaprta, ne? Neke zadeve, ki v tujini že funkcionirajo, pridejo k nam doskrat za zamikom parih let. In jaz lahko rečem vsaj iz tega področja spet nepremičninsko-arhitekturnega dela. Ne? Če jaz ne bi bila na Nizozemskem in videla, kaj trenutno že je, kaj se dogaja, tudi potem v Sloveniji ne bi začela z realizacijo določenih idej. Tako da to se mi zdi vsekakor izjemno pomembno, no? Da nekje v svojem življenju greš, ne vem, ne za en mesec, za eno leto v tujino, da spoznaš neko drugo kulturo, vedno je potem tudi več nekih ljudi iz drugih držav, se pravi neko mednarodno okolje in spoznaš ne samo tisto specifično, ampak več nekih kultur in si tudi lažje izoblikuješ neko podobo o tem, kako svet funkcionira. Brez tega se mi zdi zelo težko, no, sploh neko mednarodno podjetje graditi skoraj da nemogoče. Dobro, hvala. Lara, vi imate najtežjo nalogo, ker smo že slišali toliko predlogov, pa zdaj še pričakujemo, kak vaš nasvet za mlade. Ja. V bistvu meni je psihologija tako všeč, ker se da na množici statistika odlično deluje, na posamezniku pa odpove vsa statistika in vsi modeli in vsa teorija. Tako da moj nasvet je ta, da naj bodo mladi aktivni. Aktivni in proaktivni, to je vse. Nekateri imajo srečo, da že zelo hitro najdejo tisto, kar jih res žene, kar jih zanima. Drugi imajo veliko interesov,
pa jih zanima več stvari. V glavnem, zdaj ste v igralnici, če jih nagovarjam, mladi, zdaj ste v igralnici in to izkoristite, ker ta igralnica bo imela vedno več pravil in vedno več omejitev. Poskusite, delajte tisto, kar vas veseli, ali pa vsaj poskušajte čim več stvari, če bo vaša piramida imela širšo bazo, bo pa zato toliko višja. Dobro, mogoče za zaključek bi še kdo želel kaj replicirati oziroma dati še zaključno misel. Če ne, potem se vam zahvaljujem za sodelovanje, tudi vsem vam, ki ste si vzeli čas in poslušali okroglo mizo. Ob tej priložnosti hvala gostom, rad bi se pa tudi zahvalil dijakom in mentorjem srednje gimnazije, ekonomske gimnazije in srednje šole Radovljica, da so izpeljali to snemanje v živo. Tako da mogoče samo še zaključna misel z moje strani. Investirajte v znanje, investirajte v izobraževanje, to je nekaj, kar vam nihče ne more vzeti. Tako da sreča jo poteča, pameten si pa lahko vsak dan. Hvala.